Na kmetiji Mihec v Stojnicah se na 10 hektarjih zelenjadarstvom preživlja celotna družina. Medtem ko mama Jožica Janžekovič zelenjavo prodaje na tržnici, ostali člani družine delajo na njivi. Petra Janžekovič nam razloži, da se dan na njivi prične že zgodaj zjutraj. Potem pa do 4 smo vsak dan na njivi. Pa čas je še pol dljav. Njen oče Franček Janžekovič je pred leti načrtno kmetijo preusmeril v zelenjadarstvo in danes v rastlinjakih in na zunanjih površinah pridelujejo paradižnik, papriko, čebulo, zelje in vso ostalo zelenjavo. Roba je sveža, res kvalitetna. Tega nekje iz uvoza se gotovo tak kvalitetne hrane ne morejo tako hitro pripeljati. Povprečni Slovenec na leto poje 98 kg zelenjave. Skupna potrošnja tako znaša skoraj 215 tisoč ton. Proizvedemo pa zgolj tretjino tega, oziroma 71 400 ton zelenjave. Stopnja samooskrbe zelenjavo je tako zgolj 33%. Ena od težav pri povečanju domače proizvodnje zelenjava je nepovezanost kmetov, pojasni strokovnjakinja za zelenjadarstvo Miša Pušenjak. Tako se kmetje težko pogajajo s trgovci za višje cene. Kmetje si ne zaupajo več med sabo, ne zaupajo nikomor drugemu, zato ker so bili prevečkrat že pri tem okrog prenešeni, po drugi strani pa zato ker niso povezani, nimajo nobene moči, da bi se sploh pogajali. Večina jih tako stavi na lastno prodajo.